V naslednjem primeru izhajamo iz primera 19. Tule smo dodali na uporabniškem vmesniku čas prekinitve simulacijskega teka. Naprimer, če tule vnesem vrednost 100 in poženem simulacijski tek, vidim, da se le ta ustavi pri časovnem koraku 100. Recimo, če ponovno osvežim model, tule postavim prekinitveni čas na 200 in ga poženem, vidim, da se mi simulacija ustavi ob času 200, ki ga tule v vnosnem polju podam. Takole tule bi odprli primer 19, ki ga shranimo pod primer 20. Takole potem pa bi naredili naslednje. Morda vnosna polja, se pravi za čas, število rdečih in zelenih, prestavimo nekoliko višje, se pravi ta del izrežem in ga postavim za gumbe. Takole tule dodam značko za novo vrstico, se pravi br. Takole. No in poleg časa bi tule dodali novo polje. To bo polje, kjer bomo podali prekinitveni čas. Tule si pomagam z odložiščem in spremenim identifikator v stop čas z začetno vrednostjo 2000. Takole zadevo shranimo ter preverimo, ali imamo vnosno polje za prekinitveni čas. Sedaj tule na vrhu, nad platnom, tule vidimo, da je polje postavljeno za poljem časa. Sedaj pa v kodi dopolnimo le to z novo spremenljivko. To bo spremenljivka stop čas, ki bo na začetku enaka 2000 in to je prekinitveni čas. Takole, na to pa v funkciji start oziroma start gumb zadevo dopolnimo. Tu bomo prebrali vrednost prekinitvenega časa, se pravi stop čas je enak document get element by ID. V našem primeru je identifikator stop čas. Zanima nas vrednost. Takole, se pravi prekinitveni čas, preberemo iz uporabniškega vmesnika. Takole, se pravi ob pritisku na gumb start bomo prebrali vrednost prekinitvenega časa, se pravi stop čas
iz našega vmesnika. Se pravi, če vnesem vrednost 100, bom ob zagonu v spremenljivko stop čas postavil vrednost 100. Takole potem pa moramo v funkciji za zagon modela podati logični pogoj. Tule bomo izvedli logični pogoj, se pravi, ali je čas večji ali enak prekinitvenemu času, se pravi, večji spremenljivki v pod vrednostjo stop čas. Se pravi, v primeru, da je čas večji kot stop čas, se pravi prekinitveni čas, bomo, se pravi, če presežemo čas prekinitve, v tem primeru bomo postavili stikalo za koračni zagon na 1 in izbrisali naš časovnik. Časovnik je sicer tule, v primeru pa, da je čas manjši kot stop čas, se pravi, na sprotnem primeru pa izvedemo našo zanko vsakih 20 milisekund, takole. Se pravi, ob pritisku na štart gumb postavimo vrednost stop časa enako vrednosti, ki jo vnesemo v polje. Nato se izvede funkcija štart, ki ves čas preverja, ali je čas že večji od stop časa. V primeru, da ni, izvedemo zanko, ki jo kličemo vsakih 20 milisekund. Vsakih 20 milisekund torej kličemo funkcijo štart in preverjamo, ali je čas že večji od stop časa. V primeru, da je, postavimo stikalo za koračni zagon na 1 in ustavimo naš časovnik. Na ta način se ob času prekinitve simulacija ustavi, tako da je s tem koda ustrezno dopolnjena, shranimo primer in pogledamo delovanje, se pravi, tule je naš novi primer, tule vnesem na primer vrednost za stop čas 100 in zadevo poženem. Takole vidimo, da se je ob času 100 simulacija prekinila, osvežim pogled in recimo tule vnesem vrednost 500, ponovno poženem model in po času 500 oziroma ob času 500 se mora simulacija prekiniti. S tem je primer ustrezno dopolnjen, torej z novo funkcionalnostjo, upoštevanjem prekinitvenega časa.